Sabina Dermota. Večina ljudi vidi to, da je slepa. Matej Markovič. Hvala Bogu, da obstaja takšni ljudje, kot je on. Irina Polanec. Njena dela so izjemno nežna. Vsa moja koža sprejema ta občutek, okolice okrog mene. Pomagam zaradi tega enostavno, ker lahko. In ker sem z dneva dan obkrožen z novimi, pozitivnimi, srčnimi ljudmi. Vse, kar počneš, moraš verjeti vase. Zgodbe izza obrazov. V torek ob 17.25 na Prvem.